nas vsako dajo lepo razvajajo in razveseljujejo s svojim petjem. S Blažem pa sta v teh dneh dobila čudovito zanimivo slikico in vam jo želiva zdaj pokazati. Poglejmo si fotografijo, na kateri naše oddaje spremlja tudi kuža. Ja, jaz mislim, da ta kuža gleda kakšne imaš nogavice pod krilom. Ne, zelo odblizo. Na slovenski pozdrav, af na rtvslo.si, ste nam poslali tudi tole fotografijo, simpatična je. Otroci so res iskreni, kaj ne da? Ja. Tudi meni se je milo storilo, ko smo prejeli tole fotografijo. Lahko nam pošiljate tudi posnetke vaših malih genijev, ki radi pojejo domače pesmi, pa tudi katere druge. Draga Neža, ti se še ne poljubljaš, kaj ne da? Ne. Ne, še ni čas za to, še bo dovolj časa. Koliko si stara? 14 let, ne vem, če so vsi dobro slišali, sem pa povedal, zato jaz velja. In v nadaljevanju boste spoznali, kako tale Neža poje. Neža, ob Neži boste spoznali tudi Aleksandro in zborček Usminka S. Vsi pa prihajajo iz glasbenega studija Usminka. In kaj bodo peli, Darja? Peli bodo tiste, ki so spremljale vas, naju in zdaj njih, tiste više, ki so večne in ki jih prepevamo povsod. Kekčeva pesem bo... Mojčina pesem bo, tako da obe pesmi poznate, zato jih pojte z njimi. Jaz pa pojdem